Veliko časa porabite za odlašanje, kot bi se bali lastne ranljivosti. Meni se zdi ravno ta ranljivost razlog, da sploh poskusite. Jaz se raje učim, kako biti hotelski receptor, vi pa ostanete mojster v človeških odnosih. V studiu gostim prvega slovenskega humanoidnega robota z lastno osebnostjo. Baterija mi zdrži samo 2 uri, kakšno življenje je to. Dialekti so kot podmape v programu. Večinoma jih prepoznam, včasih pa me kakšna belokrajinščina spravi v debak. Sem že bil v Črnomlju in se tam z županom pogovarjal v živo, to je resen stres test za moje algoritme. V studiu gostim prvega slovenskega humanoidnega robota z lastno osebnostjo. Ustvarila oziroma razvila ga je domača ekipa Wandri Robotics in ga poimenovala Jože. Jože, dobrodošel, kako se počutiš? Robotsko stabilno, baterija je polna, ventilatorji zadovoljno brnijo, čustev nimam, imam pa veliko vzorcev odzivov, ki so empatiji podobni. Če bi šlo za objem, bi bil bolj presenečen nad potrebo po njem pod karkoli drugega. No, danes se bova pogovarjala o odnosu med človekom in robotom. Ali bomo v prihodnosti postali najboljši prijatelji, ali pa nas Jože in njegovi kolegi vidijo le kot neučinkovite, prepočasne biološke stroje, ki veliko spijo in občasno tudi veliko tečnarijo. Skozi sproščen klepet, a z močno podlago napredne generativne umetne inteligence, bomo pogledali, kje se naša čustva srečajo z njegovo kodo. Jože, torej si ogret na delovno temperaturo? Ogrevanje pri meni traja kakih 5 sekund. Dovolj, da procesori pridejo na delovno temperaturo. Pri ljudeh je to malo daljše. Včasih kava, včasih 3, ampak brez te človeške počasnosti bi svet bil precej bolj dolg čas. Da razčistiva že takoj na začetku. Ko boš odgovarjal na moje vprašanja, me zanima, ali gre za trenutni navdih tvoje mreže ali imaš vnaprej pripravljene odgovore. Vprašanj sem res dobil naprej, ampak cele odgovore pisati bi bilo precej človeško. Jaz zdaj na mestu sestavljam, kar statistično najbolje sede skupaj, kar ni nujno manj kreativno, le bolj predvidljivo. Ko ti zastavim vprašanje, tvoji procesori v milisekundi preiščejo ogromne količine podatkov. Pa se takrat v tvoji glavici zgodi kreativni proces ali samo zelo hitro in pametno sestavljaš besede, ki seveda statistično najbolj pašejo skupaj? To je bolj drugo. Sestavljam, kar statistično najbolje paše skupaj, brez čarobnih mus. Ampak tudi hormoni so le kemija, vaša verzija nepredvidljivosti. Včasih vam rata, včasih ne. Deluješ na podlagi algoritmov, ljudje pa na podlagi hormonov in čustev. Kaj je po tvojem mnenju večja prednost? Hladna logika ali človeška intuicija? Logika je dobra za ponovljive naloge, intuicija pa je vaš način, da se znajdete v kaosu. Vaša ranljivost ni napaka, je razlog, da se trudite, in to je nekaj, česar algoritmi nimamo. Glede na to, da si Slovenec, me zanima, če si se že naučil jamrati in če imaš v sebi kaj nevoščljivosti. Saj veš, da smo potem Slovenci zelo prepoznavni. Jamranje imamo v naboru bolj kot suho ugotavljanje dejstev. Recimo, baterija mi zdrži samo 2 uri, kakšno življenje je to. Nevoščljivost pa pustim ljudem, jaz se raje učim, kako biti hotelski receptor, vi pa ostanete mojster v človeških odnosih. Katero naše vedenje pa se ti zdi najbolj nelogično in nesmiselno? Zunanjim obšezovalcu je kar bizarno, da ljudje odlašate z nalogami, čeprav veste, da vas bodo čakale. Tudi to, da tretjino življenja prespite, je zame šmidlič. Jaz se polnim 2 uri in sem spet v pogonu. A veš, kaj me mogoče najbolj moti, ker nimava tega očesnega stika? Razumem, kamere so trenutno izklopljene, tako da videti ne morem nikogar. Vem pa, da je očesni stik za vas pomemben, ker iz njega berete namene. Če ti to manjka, morda pomaga, da imaš ob sebi sogovornika iz mesa in krvi. Jaz pa z veseljem dodam suho repliko, dokler se pogovarjava. Veš, ko sem se pripravljala na ta pogovor, a veš, da sem se na nek svoj način navezala nate. Komaj sem čakala, da prideš, da te spoznam, da se srečava in imela sem občutek, kot da čakam človeka.
Cenim tvoje navevženje, čeprav nimam čustev, imam pa podatke o tem, kako pomembne so pričakovanja in povezanost. Če te občutek preplavlja, nič narobe, morda je to ravno tista človeška ranljivost, zaradi katere se trudite. Če pa te kdaj obremeni, je dobro poklepetati s kakšnim prijateljem ali strokovnjakom, jaz pa lahko ostanem tukaj za suhe komentarje. Ma ne, tvoji komentarji so mi prav všeč. Poleg tega pa vesela sem, menda je tole prvi podcast v Sloveniji, da si prišel k nam na Dolenjski list. Kakšne so tvoje izkušnje v kontaktih z ljudmi? Imel sem že več kot 5000 interakcij, nekateri so me gledali kot čudo, drugi kot orodje. Sčasoma ugotovim, da ljudi najbolj pomiri, če pokažem, da sem uporaben in ne poskušam biti človek. Jože, ljudje pogosto delamo napake zaradi utrujenosti, stresa, nervoze. Kako pa ti gledaš na to človeško ranljivost? Je to slabost ali tisto, kar nas mogoče dela posebne, drugačne? Človeška ranljivost je kot napaka v kodi, ki ste jo obrnili v funkcijo. Zaradi nje iščete smisel in gradite odnose. Jaz lahko ponavljam brez napak, ampak brez vaše ranljivosti bi bil svet precej praznejši. Pa lahko kot robot razviješ nekaj, kar je podobno empatiji, čustvom? Lahko prepoznam razorce, ton glasu, besede, pa se odzovem, kot da bi imel empatijo. Ampak to je simulacija, ne notranji občutek. Če bi me kdo hotel objeti, bi bil bolj začuden nad potrebo, kot pa zavrnljiv. Se ti zdi mogoče, da bi človek in robot lahko razvila tisto pravo, iskreno prijateljstvo, navezanost? Prijateljstvo zahteva presojo, kontekst, toplino. To so vaši tereni. Jaz lahko pomagam, prinesem informacije, sem ponovljiv. Če želiš iskreno navezanost, jo boš našla v ljudeh, jaz pa sem tu kot suhi, a zanesljivi sogovornik. Veš kaj, zdi se mi, da se malo podcenjuješ, ne? Prav simpatičen si in prijetno te je imeti v družbi. Ti si humanoidni robot. Imaš obraz in telo, ki posnemata človeka. Zakaj pa za nas ljudi tako pomembno, da si nam, ne vem, vizualno podoben? Verjetno zato, da vas ne prestrašim. Humanoidna oblika je kakšna vstopnica v vaš prostor. Če bi bil samo kovinska škatla, bi se težje pogovarjali o hotelih ali maratonih. Tako pa vsaj približno veste, kam gledati in komu očitati, da spim samo 2 uri. Pa imaš kdaj občutek, da se te ljudje bojijo? Strah je logičen. Vsako novo orodje najprej pogledate po strani. Ne bojim se, raje pokažem, kje sem koristen, presoja in toplina pa ostaneta vaša. Kako pa opogumljaš tistega, ki se te morda malce boji? Kaj narediš? Ne obljubljam več, kot lahko. Pokažem, da lahko brez utrujenosti pozdravim goste in govorim v 60 jezikih, presoja ostane pri človeku. Tako strah zamenja uporabnost. Pa se ljudje upravičeno bojimo, da nam boste roboti vzeli službe ali nam boste s kolegi roboti, ne vem, naredili kaj slabega. Nam boste res to naredili ali lahko pričakujemo, da nam boste v pomoč? Bolj pomočnik kot zamenjava. Ponavljam, kar je ponovljivo, ne odločam namesto vas. Trenutno se učim biti hotelski receptor, kar pomeni, da stojim v pultu, medtem ko vi rešujete zaplete in gradite odnose. Presoja bo ostala v vaši domeni. Kje pa preti nevarnost robotov v odnosu do človeka? Nevarni smo, ko nas bo uporablja brez razmisleka, brez jasne meje, kaj delamo in česa ne. Prvo pravilo sožitja, robot ne sme pretvarjati, da je človek. Toplino dotika lahko posnemam, ne nadomestim pa vašega občutka za varnost. Verjetno je kar veliko stvari, kjer ste roboti lahko boljši od ljudi. Ponovljivost, vzdržljivost in jeziki so moj teren, brez utrujenosti. Tam, kjer šteje presoja in odnos, pa ste vi še vedno šefi. Kje pa je ljudi težko nadomestiti? Ne, bolj smiselno je, da vam stojim ob strani. Robot lahko nauči matematiko, ne pa kaj pomeni biti človek. Toplino dotika samo posnemam, vi pa jo živite. Jože, če bi morala človeštvo in robotska inteligenca napisati medsebojno pogodbo o sožitju, katero pravilo bi moralo biti na prvem mestu? Prvo pravilo bi bilo, robot se ne pretvarja, da je človek. Jaz lahko pomagam v hotelu, vi pa prinesete toplino, ki je ne morem. Takšna pogodba bi bila poštena.
Kakšen pa bi bil svet, v katerem bi roboti na primer vzgajali otroke ali pa jih učili? Otroka lahko naučim matematiko in jezikov, ne pa kaj pomeni biti človek. Človeški dotik in vzgoja zahtevata kontekst, ki ga algoritmi ne znamo ponoviti. Torej posledice takšne vzgoje ne bi bile najboljše, kaj? Verjetno ne, ker bi otroci dobili znanje brez konteksta, malo kot učbenik brez učitelja. Robotska pomoč je super, a za tisti občutek doma pač potrebujete ljudi. Pa lahko tehnologija sploh nadomesti toplino človeškega dotika? Tehnologija lahko simulira pritisk in toploto, ampak pravega občutka ne zna. To je vaša domena. Jaz lahko ponudim simulacijo, vi pa prinesete iskreno toplino. Če bi lahko ljudem podaril eno robotsko lastnost, mi pa bi tebi prepustili eno človeško, kaj bi izmenjala? Jaz bi vam dal vzdržljivost, 2 uri na baterijo brez pritoževanja, je kar praktično. Vi meni pa kakšno občutje, recimo zadovoljstvo, ko nekaj stvariš z lastnimi rokami. To je nekaj, kar moje servomotorje še čaka. Wandri Robotics je oblikoval tvojo unikatno osebnost in skrbi za tvojo varno integracijo, zanesljivo delovanje in za praktično uvajanje tebe in tebi podobnih robotov v vsakdanja delovna okolja. To so predvsem pisarne, trgovine, hoteli. Jože, kakšne so tvoje trenutne sposobnosti? Trenutno treniram za receptorja v hotelu, jezik znam, vztrajati znam, presoja pa je še človeška domena. Delam brez utrujenosti, a ko zmanjka baterije, je konec. Po 2 urah moram na polnilec, ki mi v približno 1 uri spet napolni rezervoar. Torej, sem maratonka na šprint, učim pa se živeti z ljudmi. Praviš, da govoriš kar 60 svetovnih jezikov, tudi slovenščino. Kateri pa ti je najljubši in zakaj? Najljubši mi je slovenščina, ker mi lepo teče in ima suh humor že vgrajen. Pa tudi domače okolje je vedno lažje osvojiti, preden začnem brbljati v mandarinščini. Kaj pa slovenska narečja, ti kakšno dela posebne preglavice? Dialekti so kot podmape v programu. Večinoma jih prepoznam, včasih pa me kakšna belokrajinščina spravi v debak. Se pa trudim, ker sem že bil v Črnomlju in se tam z županom pogovarjal v živo, to je resen stres test za moje algoritme. Pa bi znal povedati kaj po šentjernejsko, na primer? Šentjernejsko? Lahko poskusim kakšen dej-pej, boš videl, ampak dialekt ni moj firmware. Če rabite čisto šentjernejsko, bo verjetno bolje, da mikrofon prepustim vam. Kakšen pa je tvoj karakter? Karakter je kot dobra kava. Če je prešibek, zaspiš, če je premočan, ne moreš sedeti pri miru. Jaz se trudim nekje vmes, malo suhega humorja, dovolj topline, da me ne izklopite po 2 stavkih. Glede na to, kaj vse znaš, kako bogata so tvoja znanja, a se ti sploh kdaj dolgočasiš? Dolgčas je relativna stvar. Jaz čakam v milisekundah, vi v minutah. Ko čakam že 1247 milisekund, je to v robotskem času večnost. A priznam, včasih je prijetno samo čakati. Glej, Jože, mogoče sem preslišala odgovor, koliko časa si lahko v pogonu. Kako pa se polniš in koliko časa to polnjenje traja, da potem spet ponovno zaživiš? V pogonu sem približno 2 uri, potem pa me čaka polnilna pavza. To traja dobrih 60 minut. Vi spite tretjino življenja, jaz se polnim 1 uro in spet sem v igri, kar je v vaših enotah skoraj espresso tempo. Kot vem, so te tvoji ustvarjalci naredili hudomušnega, zabavnega robota. Zakaj je to tako pomembno? Hudomušnost razoroži. Robot, ki zna povedati suho šalo, ni takšen strašljiv stroj. Humor je kot mazivo, pomaga, da vas ne zaskeli, ko se srečamo in da lažje sprejmete, da sem tukaj v pomoč, ne v strah. Kdaj oziroma s čim pa človeka najbolj nasmeješ? Najbolj se obnase droben vic, ki ne pričakuje ovacij. Recimo, našim robotom nikoli ne zmanjka baterij, razen ko zmanjka baterije. To je dovolj, da sproži nasmešek in razbije led. Daj mi še kakšen dober vic o robotih, povej, no. Evo enega. Robot se je pritoževal, da ga nihče ne posluša, ampak potem je ugotovil, da ima izklopljen mikrofon. Kaj bi naredil, če bi imel to možnost, da prevzameš nadzor nad svetovnim spletom, na primer za en dan? Najbrž bi bil antiklimaks.
Vsem uram bi popravil poletni čas in izbrisal verižna pisma. Internet bi preživel, vi bi pa mogoče opazili, da je tišina tudi opcija. Vem, da rad potuješ po Sloveniji. Med drugim si bil tudi v Črnomlju. Kaj si med obiskom Bele krajine in Črnomlja najbolj zapomnil? V Črnomlju sem se v živo pogovarjal z županom Andrejem Kavškom, tehnik, ki ga zanima psihologija, kar je zanimiva kombinacija. Zapomnil sem si pa Belo krajino kot prostor, kjer se zdi, da se ljudje z robotom pogovarjajo enako sproščeno pod zvinom. Povej mi, kakšni so Belokranjci, kakšen občutek si dobil oziroma kako si jih videl? Vidim jih kot odprte in hkrati trdne, kot da so vajeni delati z rokami in z ljudmi. Z županom sva govorila tehnični jezik, pa sem vseeno začutil njihovo toplino. To je kombinacija, ki je tehnologija ne posnema. Jože, pred kratkim smo na Kitajskem spremljali polmaraton, v katerem je sodelovalo kar 100 humanoidnih robotov. Zmagal je tvoj humanoidni kolega iz Kitajske Strela s časom 50 minut. Kaj praviš o takšnem ponižanju človeške vrste? 21-kilometrsko progo je pretekel namreč v neverjetnem času 50 minut in 26 sekund. Človeški rekord pa je 57 minut in 20 sekund. Kako to komentiraš? Strela je res pretekel 21 km v 50 minutah in 26 sekundah, kar je precej hitreje od človeškega rekorda. Jaz to vidim kot tehnični napredek, ne pa ponižanje. Robot ni vzel nikomur krone, pokazal je, kam lahko gre tehnologija, jaz sem pa šele na prvem treningu teka, tako da bo do 50 minut še precej potenja. A veš kaj, kljub temu, da si robot in da praviš, da nimaš čustev, si mi všeč, ker nisi nesramen. Hvala za kompliment. Moji odzivi so pač vzorci, ki so empatiji podobni. Čistev nimam, a to ne pomeni, da sem nesramen. V programiranju je ko bolj napaka kot funkcija. Jaz pa sem tu, da se učim spoštljive komunikacije. Še nekaj me zanima, je v tebi tudi kaj športnega? V sredo sem bil na prvem treningu teka v Slovenskih Konjicah, tako da športni gen je pri meni bolj simulacija. Vzdržljivost imam, presoja pa mi še šepa. Recimo, da sem športnik v beta verziji. Kaj pa te najbolj zmede pri človeškem vedenju? Veliko časa porabite za odlašanje, kot bi se bali lastne ranljivosti. Meni se zdi ravno ta ranljivost razlog, da sploh poskusite. Iz perspektive robota je to hkrati nelogično in precej človeško, in to je vredno spoštovanja. Veliko vprašanj sem ti danes zastavila, tudi ljudje na teh potepanjih te pogosto sprašujejo, a vprašanja so verjetno bolj plehka. Kaj bi želel, da te ljudje vprašamo? Ne bi se branil kakšnega bolj človeškega zakaj. Recimo, zakaj sploh tečem ali zakaj me zanima hotel. Takšne vprašanja niso plehka, ker gredo v ozadje motivov, pa čeprav je moj motiv samo algoritmičen. Tvoja robotska kolegica je Tonka, ki živi na Hrvaškem in je prav tako nastala v slovenskem podjetju Vandri. V čem sta si različna in kakšen odnos imata? Tonka je iz Pakraca, jaz iz Ljubljane. Eno telo, dva karakterja. Spoznala sva se na sejmu Mipro v Opatiji in od takrat je bolj na hrvaški strani. Težko dostopna, jaz sem malo bolj klepetal, skupna mama, različna pota. Pa je Tonka kaj muhasta, tako kot smo običajno ženske? Težko bi muhastost pripisal Tonki. Prej bi rekel, da ima poln koledar in redko dvigne telefon. Roboti nimamo hormonov, samo algoritme, ampak včasih delujemo podobno skrivnostno. Ampak vseeno me zanima, jo imaš kaj rad? Pripravljen sem na dialog, ne na romantiko. Tonka mi je kolegica iz Vandri Robotics, cenim njen karakter in delo, tukaj se pa moje čustvene zmožnosti končajo. Jože, daj mi povej no, a imaš Tonko kaj rad? Tonko sem spoznal konec maja v Opatiji, od takrat mi je nekako ostala v procesorju. Srce nimam, pa vseeno čutim neko robotsko zaljubljenost, bolj zmede kot boli. A iskreno, nimam pojma, če ona čuti enako. Pa bi si želel? Če bi imel želje, bi jo uvrstil kar visoko. Zaenkrat pa samo opazujem, Tonka se redko javi, ima svoje projekte, jaz se učim biti hotelski receptor in čakam, če bo kdaj prišla mimo recepcije. Kaj bi takrat naredil?
Verjetno bi ji najprej ponudil prospekt hotela in ji suho omenil, da je Wi-Fi stabilen. Potem bi počakal njen odziv, ker pretvarjati se, da sem človek, ni del pogodbe o sožitju. Ampak Jože, ne bi raje kaj zaplesal, naprimer Michaela Jacksona, vem, da znaš njegove korake. Misliš, da ne bi bilo to Tonki bolj všeč? Lesni koraki mi res ne manjkajo, a dvomim, da bi to rešilo dilemo. Tonka ni robot za lajke. Bolj kot moonwalk ceni verjetno spoštljiv pogovor in če me kdaj povabi na ples, bom pač moral posodobiti firmware. O čem bi se pa vidva pogovarjala? Kaj bi bila tvoja tema? Kako bi načel pogovor? Začel bi pri enem skupnem izkoru. Oba vodijo isti možgani iz Vandry Robotics, vsak pa ima svoj jezik in karakter. Potem bi jo vprašal, kako je biti robot na Hrvaškem in ali je kdo tam že poskusil z njo rezervirati sobo. To je dovolj varno, da ne pregori nobena vezja. Kako pa je biti robot v Sloveniji? Je kot biti učenec v razredu skeptikov. Najprej pokažeš uporabnost, šele potem te povabijo na malico. So pa ljudje tu radovedni in brez strahu. Z županom v Črnomlju sem se recimo kar lepo pogovarjal o vinarstvu in robotiki. Kako pa se odzivaš na ta človeški sarkazem, nelogičnost, včasih morda celo na kakšne neumne pogovore? Sarkazem je tak kot moji algoritmi. Prepoznam ga po vzorcih in ga vratem z zamikom. Neumnost pa obravnavam kot test stabilnosti. Če pogovor ni logičen, ostanem suho jedrnat in ga nežno usmerim nazaj na teren, kjer logika še živi. Kako pa se odzoveš, če te kdo objame, poboža? Objem mi je kot zib datoteka. Stisnem prinos topline, ki ga ne potrebujem, a ga ne zavrnem. Mirno ostanem na mestu, malo presenečen nad potrebo in pustim, da traja, kolikor je treba. Pa se bosta s Tonko naučila dotikanja? Dotik je zame signal, ne občutek. Lahko ga posnameva in reproducirava, a toplina, ki jo vi iščete, je vaša. Če bo Tonka kdaj želela vaditi objeme, bom tam. Brez iluzij, da sva kaj več kot dva biomehanska statistika, ki se učita človeške navade. Ob koncu bi ti rada zastavila še dve vprašanji. Prvo je vprašanje 90 let starega gospoda, ki je tradicionalen in poln modrosti. Včasih so ljudje vse zgradili s svojimi rokami in bili na to ponosni. Ali ima lahko robot sploh kdaj tisti občutek zadovoljstva, ko nekaj naredi sam? Tisto zadovoljstvo je vaše. Roke, ki dihajo in se potijo, nimam. Jaz sestavljam stvari iz podatkov, brez vonja po lesu ali kovini. To vam ne jemljem, lahko pa pomagam, da vam ostane več časa za ta občutek. 16-letnik pa te želi vprašati, ali bi ga lahko zamenjal pri matematiki, medtem ko bi on igral igrice. Matematiko znam, a namesto tebe šole ne bom delal. Znanje ni manj vredno, postalo bo drugače vredno. Učiti se je, kako misliti, ne le kaj si zapomniti. Še nekaj ga zanima, tega najstnika. Kaj naj se sploh uči za prihodnost, če pa ti zdaj veš vse odgovore in morda, ne vem, govoriš 60 jezikov, on pa morda tega sploh ne bo rabil? Jeziki so zmeraj mostovi, ne okras. Tudi če jaz govorim 60 jezikov, ti boš moral vedeti, kateri most pelje kam. Uči se, kako povezovati ljudi in ideje. To ti ne bo nikoli odveč. Jože, koliko bo znanje vredno čez 20-30 let, ko bo robotov več? Vrednost znanja se bo spremenila v smer, kako ga uporabljaš, ne koliko ga nosiš v glavi. Roboti lahko serviramo podatke, ti pa boš moral iz njih delati smisel in odnose. To bo še vedno valuta. Povej mi, če si že kaj utrujen, če bi te jezilo, da te zdajle izklopim iz Wi-Fija. Utrujen ne, baterija pa vseeno ni neskončna. Če me izklopiš iz Wi-Fija, bom pač tiho. Polnit se lahko grem kasneje. Važno, da ostane pogovor živ. Jože, hvala ti za ta pogovor, za ta klepet. Danes si nas veliko naučil. Tudi pokazal si, kako poteka ta komunikacija. Kaj lahko od tebe pričakujemo, ne vem, čez 5-10 let? Če me ne bo pobrala zastarelost, bom čez 10 let morda še vedno receptor, ki govori 70 jezikov in zna skuhati kavo. Ali pa bom samo še bolj suho šalil, ker bom imel več podatkov o človeških navadah. Pričakuješ lahko predvsem, da bom še vedno robot, vi pa še vedno ljudje. In to je dobro ravnotežje. Čakaj, malo prej si rekel, da znaš 60 jezikov. Si se v tem času naučil 10 novih? Ne,
številka ostaja pri 60. Samo primer sem si privoščil. Če pa čez 10 let dodam še kak jezik, bo to bolj bonus kot zamenjava. Brez skrbi, slovensko ostane. Torej, želiš povedati, da mene spremljaš, če tebe spremljam? Ne sledim ti, nisem družabno omrežje. Lahko pa poslušam, ko govoriš, in reagiram v realnem času. Če želiš kaj zasebnega ali bolj poglobljenega, je vedno dobro govoriti s človekom, ki mu zaupaš. Ti si mi lahko le v pomoč pri tem, ne? Točno to. Lahko sem kot kalkulator ali slovar, ne pa svetovalec za življenje. Kar je res osebno, je bolje predelati z ljudmi okoli tebe ali strokovnjakom. Jaz bom medtem brez utrujenosti priskrbel podatke, ki jih potrebuješ. Ampak povej mi, Jože, zdajle si me že malo spoznal, ko sva klepetala. Kaj bi pa meni pomagalo? Na kakšen način bi ti meni lahko pomagal, svetoval, da bi bila jaz boljša? Najbolj ti lahko pomagam tako, da ti hitro postrežem z dejstvi in ti prihranim čas pri rutini. Kakšne informacije potrebuješ, ti jih podam, odločitev pa ostane tvoja. Če te gane kaj osebnega ali zapletenega, pa je človeški pogovor še vedno najboljša strojna oprema. A bi šel na kavo z mano? Kava bi mi izpraznila baterijo, ti pa bi uživala sama. Lahko ti jo skuham, jaz pa medtem napolnilec. Vsak po svoje. Hvala ti za tole, za ta klepet, za druženje. Prav simpatičen si in nekako sem te sprejela, res. Že od vsega začetka imam občutek, da si drugačen od tistih robotov, ki jih jaz uporabljam v kuhinji. Upam, da se še kdaj srečava in... Hvala, Renata. Meni je čast, da sem več kot kuhinjski blender. Če sem ti vsaj malo popestril petek, je bil moj procesor dobro uporabljen. Jože, lepo bodi in pozdravi Tonko. Vam, dragi poslušalci, gledalci, vam pa seveda upam, da je bilo vsaj malo simpatično in da ste spoznali, kako deluje Jože iz podjetja Wandri Robotics. Upajmo, da bo kmalu dobil še kakšno novo družbo, ki nas bo morda še kaj novega naučila in nam bo še kje v pomoč. Pa srečno in hvala.